On je u Easy, on je italijanski loverboy. On se pa kar vroče, a? Glavnem, kaj da ni že dost vroče, bo zdaj še mal bolj. A ja pa že vnaprej upozarjam, da bo tale video izredno dolg. Tako dolgo sem rabil so kakšno stvar napisati, da nam pozabil. Ampak tako ga ponovat, preden začnemo, najprej gola osnova. Prva stvar, ki je recimo treba vedeti to, da je bil Maserati kar nesramen. A viš, Italijani so Maserati SUV obljubljali že od leta 2003. Zihar kdo od vas, ki gleda tole, takrat sploh še rojen ni bil. Rok pravi, da je bil Arsenal takrat na zadnje prvak. 2-4? Vse en žalosten. Ajde, pri Britancih ni tako alarmantno, ne? Jaguar je svojega SUV-ja napovedal pa 2013. Ampak nima veze, zdaj sta oba končno tukaj. Še eno stvar je treba povedati, ne? Tale dva avtomobila si po eni strani sploh nista tekmeca. Ferrari je pravzaprav za praktično en razred večji, dolg je 5 metrov pa še nekaj, tale pa dolg 4 metre 70. Je pa res, da je razlika pri medosih od obeh sam 10 centik. A tudi cenovno sta te dva avta na čist različnih bregovih. A veš me tem, ka F-Pace-a lahko dobiš že za manj kot 50 juri, sicer z 2-litrskim motorjem, ne? Se cena za Maserati je začnejo šele pri 87 juri. Oziroma malo manj. Ampak zato, ker je Jaguar fejs dobro opremljen, pa ima tudi primerno zmogljiv motor, sta si te dva avtomobila poceni tam. Jaguar recimo slabih 100, Maserati pa 113 pa drobiš. V bistvu med njima za enega bolj šloh opremljenega polota razlike. Vsem pa, zakaj sem se po glavi namazal, pa sem da pa kapca gor. Stupid! Tudi po moči sta si dost podobna, oba poganja prsilno poln 6 valnik, v primeru Maserati razvija 275 konjev, v primeru Jaguarja pa 300 konjev. Cifre od 0 100 so pa 69, pa 62. Zdaj pa najbolj, da preidem kar k stvari. A veš, jaz sem se odločil, da bom oba avta primeril v šestih postavkah. Estetika, detajli, valjda, pa kako sta na cesti, kakšna je njuna kabina, pa pogonski sklop, pa dostopnost. Po eni strani si sploh ne znam predstavljati avtomobila, ki bi boljš prikazal ta italijanski občutek za estetsko dramo. Zdaj, kako je cel razbohoten, no? A to sploh ta prava beseda. Se mi zdi, da ga kar razganja od takih senzualnih ploševinskih mišic pa zanimivih potez. Po drugi strani so šli pa pri Jaguarju čisto drugo smer. Štale gobec deluje hudo agresiven, ampak po drugi strani pa v primerjavi z Maseratijem skor minimalističen. To se recimo dobro vidi tudi zadi, ne? Še posebej, če pogledaš spodnji del zadka pri Jaguarju. Zelo preprosto, dve cevi, za moj okus sta postavljeni malo bolj preveč skupi, pa tako sramežljivo ven kukata, kada ima skor malo naroden. Pri Maseratiju pa druga zgodba, le to štirje rori, okrog njih taka seksi kovinska mrežca, ne? Se vidi, da temu avto ni pa niti malo naroden. Glavno jaz mislim, da je safe to say, da sta oba dva avtomobila na estetsko izredno visoki ravni. Zdaj pazi, to je moj mnenje. Vsak posebej ima ta neke določene prednosti, moram pa nekaj poudariti. Medtem ko Jaguarjeve 22, ki jih tele karoseriji pašejo kata na mamo, se mi zdi, da se te feltne pri Maseratiju kar malo zgubijo. Pa so 20 palčne, ogromne. Sem vse skupaj rata še najbolj očiten, ki jih primerjaš takole, head to head. Vidiš? Zdaj pa, ker se moram odločiti med enim ali pa med drugim, ker se estetke na splošno tiče, dam tokrat prednost Maseratiju. Pa je pa zdaj 1-0 za Maserati, zdaj pa docenimo vozne lastnosti. Prva stvar, ki jo moram povedati, je to, da avto tehta 2 tone 200, kar je 300 kil več, kot Jaguar. Bom pa tudi povedal, zakaj. Druga stvar, ki jo moraš vedeti, je to, da je vsak Maserati Levante opremljen z zračnim zmotenjem. To pomeni, da se podvozje prilagaja voznikovim željam, da se dviga pa spušča, ne samo to, tukaj najdeš celo tipko off-road. Zdaj mi vsi vemo, da te avti niso za na off-road. Je pa ta štirikolesen pogon precej pameten, ne? Q4 ga imenujejo Italijani, ne? Ponuja tudi vektoriranje navora, kar pomeni, da navor šopa od kolesa do kolesa pač po potrebi. Zdaj preden se zapodimo v ovinke, moram priznati, da je ta avto kar udoben. Lahko pa prestavimo sport suspension mode, potem je pa nagibanje karoserije zelo omejeno. Avto se tudi precej dobro drži, kar se volanskega mehanizma tiče, je izredno natančno. Ne morem pa trditi, da je najboljši v segmentu. Po domač povedan, Levante zna tudi zelo dobro v ovink, ampak tam se ne počuti tako dobro kot med lagodnim križarjenjem. On je v Easy, on je italijanski loverboy. Zakaj bi se zaganil v ovinke, če to ni njegov način? Pa še ena stvar, ki me je impresionirala, ne? Zavore. Stari, za 2 tone 200 se ta avto ostal, kada je 300 kg lažji, kada je F-Pace. Čas za Jaguarja. A veš, kada ta avto, ne, je pa v vinkih doma. Škaj te prvo star, kaj opazaš, ne, da mu primerjavi z Levantijem fali 300 kg. Ampak, a ti veš, zakaj ima 300 kg manj? Za začetek mogoče tudi zato, ker je 80% njegove karoserije sestavljeno iz aluminija. Se to Jaguarjeva tradicija. In pol, kada ti avto naslonaš v vink, pa te nekaj, stari. Če zraven prešteješ še natančnost volanskega mehanizma, s katerim avto omogoča, da z njim delaš čist kar hočeš. Mislim, znotraj nekih razumnih omejitev, ne? Ni to Mazda MX-5. Ampak je kljub velikim kolesom 22 palčnim feltnam tudi razmeroma udobno. Ajde, na kucnih te bo br razrukal, to je res. All in all se da pa z njim ob vsakodnevni vožnji super dobro shajati. In če moram podati zmagovalca, dam tukaj prednost Jaguarju. Zdaj pa na vrsti kabina, v kjer gremo najprej? Maseratija? Ok, v Jaguarju. In ker se notri usedeš, razlika med obema skor ne bi mogla biti večja. Badva valjda ob
vlada prestiž, ampak vsak na svoj način. Če medtem, ki je Maserati bistveno bolj elegant, pa se bomo pa notro sedli, ne, je Jaguar bolj športen. Verjetno tudi zato, ker je avto opremljen s paketom Air Sport. To je ta najvišji, ta najdražji nivo opreme. Avto v bistvu svoj karakter pa vozne lastnosti napoveže v tistem trenutku, ko se ti usedeš sem notri, ker te fejst zagra. Se mi je narodno povedati, ampak jaz sem že skoraj malo preširal za ta zic. Kar se oblikovnih izhodišč tiče, ne, ta kabina je pravzaprav podobna kabinam vseh sodobnih Jaguarjev. Pa instrumentna plošča je valjda digitalna, če daš v program Dynamic pa spremeni barvo, pa ne sem to vrtlaji, kar naenkrat postanejo središče vsega. Kar se vozniškega položaja tiče, jaz bi mogoče rad sedel še kakšen centimeter nižje, ampak drugač večjih pripomb nimam. Zdaj pa še zadi. Veš kaj hecen, ne, Jaguar je krajši od Maserati, ampak prostora tukaj notri je povsem ogromen. Upam si trditi, da celo mogoče malo več, kljub panoramski strehi. A še v trenutku, ko ti naročiš panoramsko streho, ne, pomeni tole toliko manj prostora za glave. Za kufra pravi pa, da ima 650 litrov oziroma 70 litrov več, kot Maserati. Moram pa nekaj priznati, ker sem se od tega Jaguarja vsedil, sem rekel, aha, poznano okolje, okej, luštanje. Nisem bil pa blown away, to je pa res. Až pa se pa Maserati vsedeš, ne, pa rečeš, opa, čaki stari, to je pa druga zgodba. Ta kabina pa je na tistih, veš, ki se notro vsedeš, pa rečeš, veš, jaz sta oba dva avtomobila polna usna, ne, ampak usne tukaj noter, pa usne v Jaguarju, druga zgodba. Veš, neki naredijo logotipi, neki mehkoba usna, neki konc koncev tudi dizajn. Pa leseni dodatki, jaz nisem velik fan tega, ne, ampak v tem avtomobilu to preprosto deluje in občutek prestiža v tej kabini je bistveno večji, kot oni prvi. Pač kabina je Maseratijev absolutni forte, poleg zunanje oblike. In ker je v tem avto športnost vsem malo manj poudarjena, sta tudi sprednja sedeža naštimana bolj na udobje. To predvsem pomeni, da sta širša, da sta malo mehkejša in posledično tudi bolj udobna. A kaj pa, če bi si jaz sedež do ohladita? Fajn je. Pa gremo še v drugo vrsto. Drugi vrsti sedeža za noge je malo manj kot v Jaguarju, ampak kar se meni tiče še vedno dost. Pa še nisem prevedel, otroški sedež sem v Maserati dal z lahkoto, zdaj pa še vidimo, ko bo v Jaguarju. Ena stvar, ki je takoj opazen, Isofix sidrišča so tukaj bistveno bolj dostopna kot Maserati. No, če bo treba mulca noter dati, pa če nucaš Isofix, Jaguar rahla prednost, ni pa zdaj tam bistveno težji. In tako dam pri kabini prednost Maseratiju. Koja je zdaj, 2.1 za Italijana? Zdaj na vrsti pa pogonski sklop. A veš, tukaj sta avtomobila razmeroma izenačena. Oba poganja prisilno polnen šestvaljnik z 275 oziroma 300 konji. Valjda sta oba avtomatika in oba razpolagata z 8 stopnjami. A veš, stopnja je bolj fancy beseda za prestavo. Za porabe tiče pa tako, kljub temu, da ima 25 konjev več, je pa 300 kg lažji, kar pomeni, da ta polunca tam je na 9, ta pa je na 10. Niso pa to egzaktne meritve, tako kot zmeri. Sam če pa ne paziš, je pa poraba Mingrede 11 pa 13, to pa veš, ne? In zdaj, če moram dati prednost nekomu, dam to v tem primeru Jaguarju, zato ker imam občutek, da se motor v njegovom nosu ma bez veselem vrti, kot motor v Levanteju. Koliko je zdaj? 2-2? Kajš 2-2 iz dvem rokam, pizda. 2-2? Si zdaj zadovoljen? Ej, Oliver, tih bo. Predzadna postavka, dostopnost, čeprav, ker začneš gledati te cenike, ne, bi bila boljša beseda, nedostopnost. Veš, Jaguar s tako opremo s tem motorjem v osnovi stane 76 pa še neki, 3 zop pa 86 900. Mislim, že to so cifre, ob katerih se ti mim grede zavrti v glav. Pa pogledaš, da je v Maseratiju še kupene opreme, ne, pa da je končna cena 113.190, pa ironično, Jaguarjeva barva se imenuje Italian Racing Red. In cena tega avtomobila s to dodatno opremo je 98.774. Mislim, imam tukaj 200 euro na kupu. Tako kazančem BMW M6 Gran Coupe, ki je bil 230. Ampak ob vsem tem je pa treba poudariti na drugo stvar, ne, medtem, ko se cene Maseratija začnejo pri 86.900, dobiš ta avto že za manj kot 50. Ko moj ni treba dost poudarjati, ne, da dam tukaj prednost Jaguarju. Detajle sem pa valjda prešparil za na konc. Pa dva avto sta jih polna, takih luštnih, pa tudi takih malo manj luštnih. Če začnemo kar pri tele maski, ne. Dej poglej te rešetke, no, se ti zdaj pavaš. Čeprav so plastične, zgledajo ekstremno masivne in to mi je všeč. To so taki detajli, ki si jih zapomneš. Tole tudi ni švo, ha? Pa tri zob na zadnjem stebričku. Dej poglej to erotiko, no. Pa sploh še noter nismo prišli. Tako kot vedno pravim, Italijani imajo feeling za to. To sem že pokazal, ampak pismo, no, a ne zgleda dober. Drugač pa, tri zoba ni nikoli dosta, se strinjamo. Pa urca, ta more biti. Lego, ko je seksi, no. Pa še en dokaz, kako pedantni so pri Maseratiju. A veš, obolanske vročice tu najdeš v velik športnih avtomobilih. Pak ni sam fora, da so. Fora je tudi v tem, kakšne so. V tem primeru aluminijaste. Ni tukaj prostora za plastiko. Tudi oblikovane sta fukiš. Vidiš? Ampak tako sem rekel, tudi Levante ima svoje žute minute. Vidiš gumb start-stop? Plastika pa feeling, ki se ga dotakneš je bolj tako tako. Predvsem pa Maserati, ne mi reči, da sem ga slučajno videl že v kakšnemu Fiatu. Pa še smi in grede, ne? Jaz še nisem slišal dizla, ki bi tako lepo pel ka Maseratijev. Je res, da so te glasilke elektronske, da niso ta prave, da so sfejkane? 3-4 zdaj! Slišiš razliko? Dej malo po gasu! Ne mi reči, da ni malo podoben V8 bencinarju. Ker dosti fejkanih zvokov, pač so slišati fejk, da pa ne.
No, zdaj pa F-Pace. Need I say more? Mislim, to je logotip, da ga iščeš. Ali pa recimo to. A se ti zabavaš v kombinaciji s tem grilom, tak si jih... A pa taki detalji, ki jih mogoče malo težji vidiš, ampak pa ki jih opaziš, pa rečeš, joj, kako cool. Vidiš? Znotri, kot sem že prej povedal, veliko bolj zadržan, zato je takih okusnih detajlov manj. Ampak zvezda vsega je pa še vedno in to verjetno še dolg časa bo gumb menjalnika. Pa valjda moram izpostaviti še mačko na volanu. Kaj se pa žute minute tiče, ne, tukaj je sklop stikal, s katerimi uravnavaš programe vožnje. Po eni strani vse skupaj deluje zelo neintuitivno. A veš, kaj ti gumbe zagledaš, bi rad pritiskal tukaj, pa tukaj, pa tukaj, pa tukaj. Svi smo šli uporabljati skrajno lev, pa skrajno desen gumb. Mislim, taka smotna rešitev za brez veze. Jaz vem, da so hoteli narediti manj gumbov, da bo kao vse bolj priročno, ampak preprosto ni. Se mislim, da jasno, ne, komu bom dal pri detajlih prednost. Valjda Maseratiju. No, pa smo prišli do končnega skora, ki je 3-3. Je pa še nekaj res. Kljub vsemu, kar sem povedal, ne, je na koncu še vedno najbolj pomembno vprašanje, ej, če bi se moral pa ti odločiti med tem dvema, ja, kjer ga bi pa dam odpeljal? Jaz moram priznati, da se je res izredno težko odločil. Tako na prvo žogo bi rekel, da me športna eleganca Maseratija prepriča in da bi vzel tega. Ampak posle se pa spomnil, da jaz izredno uživam tudi v vinkih in bi rekel, ne, bi rajši vzel Jaguarja. Jaz mislim, da bi vsen ma rajši vzel, ma vsen mi je. Res mi je vsem, ker sta oba avto odlična. Vem pa eno stvar, za katerkoli avto bi se odločil, je bila ta prva stvar, ki bi jo v konfiguratorju zbral, bencinski motor. In to je to. Jutr prije pa na vrsto drag race, ki bo, to obljubljam že zdaj, zelo zanimiv. Adio!